proizvodna podjetja že v začetku nepravilno evidentirajo nabavo materiala. V praksi se več ali manj dogaja, da se to evidentira na podlagi, ne vem, prejetih računov, dobavnic in tako naprej. Te knjigovodske listine niso tiste, ki dejansko dokazujejo prevzem materiala na skladišče, ampak se to vrstno evidentiranje mora upraviti na podlagi drugih, verodostojnejših knjigovodskih listin. Potem se v teh proizvodnih podjetjih konec leta to rešuje na razno razne načine, z popisi, inventurami, usklajevanji, kar pa seveda lahko se zgodi, da se še dodatno poslabša položaj oziroma, da se podatki, ki so še popačijo in je sploh so lahko napačni.